Dobro jutro, moje drage, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno, ste to, kdo ste v resnici. Danes je vaš dan, da zasijete vsem svojem sijajem, v vsej svoji lepoti, da izrazite to čarobnost, ki jo imate v srcu, tudi navzven. In danes sem ob takem lepem gozdu in to me tako pomirja, to mi tako daje energijo, kot da se energija pretaka skozi mene, kot da se vse v meni čisti in tako vse zdaj raste v naravi, tako se mi zdi, da mi narava daje to veselje, to radost. Ko lahko v polnosti se povežem še bolj s sabo, s svojim srcem, da lahko sem to, kdo sem in narava je nekaj, kaj mi je res najbolj pri srcu, kaj me najbolj pomirja, kaj najbolj uživam v tem. In tu je res ful lepo. Jaz upam, da imate vi kakšen kotiček narave blizu. Da lahko greste ven, da lahko uživate, da lahko cvetite, da lahko rastete, da se še bolj povežete s to naravo v sebi, ki hoče biti izražena skozi vas. Zdaj pa je samo dajte trenutek, dajte zdaj ta čas, dajte ji priložnost, da se povežete s srcem, s to naravo v sebi, da še bolj pristno zaživite, da še bolj izrazite to čarobnost, ki jo imate v sebi. Tudi navzven, naj postane otipljiva, naj jo vsi začutijo. Res bodite to, kdo ste, ker taki, kot ste, ste najlepši. Lep, čudovit dan, sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju. Delajte več tega, kar vas res, res veseli in še bolj poslušajte svoje srce. Lep dan, adijo, čau.